Znaš da je mene velika čast da sam iz Nogometne zveze Slovenije dodijelio to ulogu. Kaj pričakujem od Evropskega prvenstva? Največ bi zaželio fantom srečo, ogromno dobrih tekam in sigurno da napolnemo te stožice, da se napolne stož, da bo imela eno lepo spodbudo na tribunah in čim boljši rezultat. Sem, to so bili začetki vseh nas nogometašev, vsi smo začeli na malo nogometnih igriščih in potem se ta nekak krivulja spela, ker začneš velik zdraven in eni gremo v velik nogomet, fanti ostane eni na malom nogomet in ga potem celo življenje igrajo, tako da začnemo pa vsi par malom. Ja, ampak imam zdaj že malo poškodb iz svoje profesionalne karijere, tako da nekaj preveč, pretirano, ampak pa rad gledam, uživam sploh pa, kaj gledam te mojstre, kakor so, ne vem, španska reprezentanca, brazilska in tako, je tudi naša, ampak tako rekreativno ja še kar malo igram. Moram povedati, da sem danes prvič odigral tale sistem 4+1 in da nisem imel si predstavil, da je to tako naporno. Nekako smo mi, ki sem bil starši mlajši, ali pa to smo igrali 5+1 in danes sem pa videl, da je ogromno fizike, da je to zelo napor in da zdaj tudi razumem teh, ogromno je teh menjav in kaj mi je všeč, da nekako v temu pulsu, v temu vsemu, ker defanzivno, ofanzivno fanti uspejo še, kakor so Ricardino in te mojstri še nekaj toliko več pokazati in res moraš biti fizično zelo pripravljen, da odigraš celo tekmo recimo. Jaz bom tako rekel, da se mogoče tudi tega tudi ne ve. Mi v velikem nogometu ogromno delamo, igramo v sistemu 4+4, 5+5, 3+3, v treningih vsi razni treneri, najboljši treneri na svetu in manj znani treneri na svetu, tako da lahko rečem, da mi ogromno igramo malega nogometa v velikem nogometu. Ampak to so določeni treneri, ki to delajo in jaz mislim, da ga mi enostavno, to sem se prej srečko tankatancem povaril, ogromno trenerjev nas razdeli, ampak enostavno takrat to mi ne razmišljam, ker je na travi, ker smo v kopačkah, ker smo v ščitnikih. Ampak danes, kaj to pogledam, je to blizu, dobiš enega igravca, ga čuvaš, igraš telo v telo in to je to. Težko bi ga napisal v nekih besedah, sploh pa zdaj, ker sem ga odigral nekaj časa, tako da lahko rečem res, da je zelo fizično naporen, ampak da je res ena fina igra, lepa je igra, tako da, ampak meni bi skozi, sem ga rad gledal, rad igral, ampak je pa zelo naporen. Pa mislim, da bi se, nisem, da ne bom edin v Evropi ali pa na svetu, kaj bom rekel v Ricardinu in kaj bom rekel tista poteza v Beogradu, jaz ne vem, kaj lahko več od tega naredimo in kaj taz ga bomo težko še doživeli, ampak evo, čez eno leto ga bomo imeli priložnost videti tukaj v Stožicah in z veseljem ga bomo pogledali.